Imamo danes nekaj logo receptorja, ki tudi ne zna angliško. Svinsko mrzlo je. Bova že preživela, Karin, si v redu? Let's go! Živjo in dobrodošli v 13. vlog na mojem YouTube profilu. Kaj delamo danes? Danes greva jaz in moja punca Karin, jo že poznate, v Varšavo, tako je glavno mesto Polske, kjer si bo pogledala mesto in nekaj čudovitih lokacij, ki jih mesto ponuja. Prejem pa gremo na pot, kot vedno, dajte prosim stisnem en like, naročite se na kanal, če se še niste, pa by the way, a bi mogoče radi zdeli iPhone 15, ker na mojem Instagram profilu ste male z David in imate do 9. februarja nagradno igro za iPhone 15, tako da, če še niste sodelovali, pejte. Ja, to je to, zdaj pa pejmo na pot, čaka na jo samo 11 ur vožnje. Karin, a se kaj veseliš? No pejmo. Evo, lih smo lepo na poti v Varšavo, skoraj smo že pri Dunaju, v glavnem. Veliko folka mi je rekel na Instagram, David, zakaj greš sploh v Varšavo? Dej, daj še v Krakov, Krakov je veliko lepši kot Varšava. Ne, jaz vam bom ta vlog dokazal, da je tudi Varšava zelo lepa in da jo vsi vi zelo podcenjujete, tako da ja, upam, da bo vlog všeč in gremo dalje. No temu, dami gospodi, se pa reče merjenje kurcev, ker pač apsolutno ne razumem, zakaj bi prehitel nekoga. Če ne si vtekam, zakaj? Lej to! Že 10 minut! Brat, jaz imam še 7 ur do Varšave! Kam greš? Zdaj še kar levo šel! Brat, pjav stari. Bomo zdaj invest... Kako se če investigate po slovensko, Karin? Raziskovat. Bomo zdaj raziskovat. Tako. Pa če ne, pa če reš čudan kurat, ipso. Kako kao? Aha, ne, ne moram vred. Umaknu se bo. Ne. V glavnem, lihkar smo šli čez tole mejo med Avstrijo in Češko. Tako voda, ja. By the way, Karin, tam gor je en ful lep tale grad. Te pokaže gledalce, prosim. A ne tako! Kako pa? Ja, ukasem kamero! Ne pa, Karin, na levi ga, o moj bog! Ok, sorry, nekaj ne mislim. Ja pa se samo en grad, ono gor ni grad, ono kapelca! Karin, you had one job! Bravo, Karin, evo, zdaj si pa izkoristila šanso, ful sem ponosen. Ok, drevo, ampak nima veze, v glavnem, bravo, Karin! V glavnem situacija je taka, lih smo tukaj v Brno, na Češkem, a ne, Karin je šel lih kar tankat. Malo sem postala lačna, tako da zdaj bova šla v Burger King nekaj pojest. O, evo lih Karin, Karin, a si boš veliko vzela iz Burger Kinga? Bo, sem posla, bo. Lej, kak je vesela. Nice. Burger King Češka. A se kaj veseliš? Ja. Super. Drugač pa ja, Brno, a ti ruška na mesto? Ne. O, ok. Drugač li pohod? Ok, najedla sva vse, gremo zdaj naprej do Varšave. Čaka na že 6 ur vožnje, se kaj veseliš? Dame gospodje, Iva. Dame in gospodje, kaj ja rečem, ponovno primer merjenja kurcev, kar pokaže enkrat. Jaz ne vem, je to neka fora vladarnosti v krvi, a ne, ampak te Poljaki, tovrnjakari poljaški, oni se non-stop med sabo prehitevajo. Ne razumem, zakaj? Zašteko, res.
Brat, zakaj? Ne pojem. Ne vem, kaj je fora? To je to, ne pogledaj. Zdaj še tvoj tega prehitim. Pač, what the fuck? Gremo dalje, imamo samo še... se piše, gremo pogledaj, lepica. Gremo pogledaj, gremo še. Katovice. No, Katovice je prvo polsko mesto, večje po meji. Do tja mislim, da bo še ne 100 km. Tako da še ne 4 ure vožnje. Kari, den je? Wow. Super. Ja. Žalostno sem iskrivo to. Pač, zakaj? O, ali imajo oni isto bivice? Nice. Karim, ne pokaž mene. V glavnem, če vas zanima, kaj se dogaja na določenih delih autoceste na Polskem, je gole. Welcome to Poland. V glavnem, po cirka 200 km brez petrola, kar je pač noro, sva končno pošla na en petrol, mava do Varšave še pa bližen 150 km. Zdaj moram prvo zrihtati hladilno tekočino, je tako, Karin? Tako je. Oziroma si bomo par stvari zapiš, pa bomo pičeva do hotela, ne? In kar je ful zanimivo je to, da jaz, ko že cel dan vozim, sem nekako ok, pa imaš pa gled Karin, ki sam leži in ne še dela, le okej utrujen, ne poglejo. Kako si lahko utrujena od te... Kaj je težko? Karin! To ne vela! Kašne lukne, stari! V glavnem, hladilno tekočino so kupila, ampak je nisva rabila, so ugotovila, da dejansko je prav problemo tem, da se pač furava kako rjo že cel dan. Zdaj pa pejmo nazaj, oziroma pejmo sploh proti Varšavi, tako da ja. To je to. Hoto sem še rekel, pejmo se nazaj v kamer. V glavnem, gremo se voziti. Dame in gospodje, sedaj smo priča sprotnemu čiščenju cest. Kar je našlo v kamer na mene, prosim. Kar nekaj folka je rekla, da so baje polske ceste prav tako zelo zasnežene in da nače pucajo. Evo dokaz, da to ni res. Pucajo. Jaz sem v Celju. Ja, kar čakajte. Evo vam bus. Kaj, ni se pač furamo z avtom. Najjača fora, ko fleksam z avtom, ko sploh ni moj najeti. Nekaj prazdo. Ful mi je smešen, ko sva rabila 9 ur iz ideje do Varšave z avtom, a ne? Zdaj pa rabila 1 uro iz Varšave do hotela. Kaj va Varšavi? Ja, tako da recimo na GPS-u piše še 9 minut, ampak te 9 minut se vleče že 25 minut. Evo, lihka sta pa šla tukaj na parking od hotela. By the way, zelo pocen parking, pa zelo ogromen, kot lahko vidite. Ja, to je vse njihovo. Plačala mislim tako 60 euro za 5 nočitev, kar je pač nič. V glavnem, eno stvar moram pokazati. Stari, poglej to mašino od avta. Napišite v komentar, kater avto mislite, da je tole. A ja, pa še ena stvar za vse, kar niste vedeli. Ponavad ni primerno oziroma spoštljivo, tu je avto, ne vem, da jad steg dol, ali pa recimo, če so pokriti, da jih odkrivaš. To je ful nespoštljivo do vlasnika tega avtomobila, tako da. Zato tega David ni naredil. Tako da ja, napišite komentar, kater avto mislite, da je to. Dobro jutro. Zdaj vem, sigurno se sprašujete, David, kako je lahko dobro jutro po tistem klipu včeraj? Plan je bil tak, da je v Skarin do hotela, se uležava za pol ure in pol greva na sprehoče in pol nazaj do hotela in spad. Ker so vse spokarjeno legla, so zaspala. Zbudila so se šele danes zjutri, ker pač očitno so bila res utrujena od te celodnevne poti z avtom. V glavnem, evo, nov dan, novo jutro, ura je že skoraj 12, ja, toliko dolgo so spala. Zdaj vam prvo pokažem hotel, v katerem sva, oziroma oni reče, da so apartments, ne hotel. In potem vam, pa gremo pač v center, oziroma gremo raziskovati Varšavo. Drugače pa moram reči, da tale apartment je najboljši od zdaj. Boste videli. Hello sunshine, hello blue skies, hello lovely day. Hello sunshine, hello sky, hello white clouds floating by, hello cooling summer breeze coming whistling through the trees, hello sand and hello seas,
Hello positivity, surrounding everything I see. Hello happy, hello free, hello you and hello me. Hello sunshine, hello sky. Hello white cloud floating by. Hello cooling summer breeze, coming whistling through the trees. Hello sand and hello seas. Well, hello positivity, surrounding everything I see. Hello happy, hello free, hello you and hello me. V glavnem, par pomembnih informacij. Prvič, un receptor v spodi, ki ga niste videli, oni hoteli biti na kameri, zato ga niste videli, da ne bo kdo mislil, da nimajo receptorja. Drugač, tukaj je bil prvi dan, ko včerka se prišla, customer service next level. Torej, Niki in Zigi, če se ne motam, sta to njihova imena. V glavnem, blasta full fine, full so se potrudila, tako da customer service very nice, oziroma experience. Druga stvar, nimajo tega breakfasta, kosila, fitnessa, to vse je še v nastajanju. Trenutno li delajo menzo in fitness. Sem rekel, če bi se dalo vse nekaj dobiti za fitness in ta eden izmed teh, mislim, da so lasnikov, mi je zrihtil par uteži, pa tole za skakanje, tako da hvala. Tretja stvar, dala sem, mislim, da okoli 325 evrov za 5 nočitev, ampak sva dobila nek Black Friday ali Booking.com poseben deal. Sem imela srečo. Drugače je pa ta lokacija direkt v Old Town Varšava. Tako da vse iz Old Towna malo čisto je blizu, plus avtobusna postaja do modernega centra je pa tukaj, tako da vse je blizu, no? I like it very much. Karin, hiter, gledalci čakajo, tvoje mnenje, kako ti je tale nastanitev? Tu je lepo. A si zadovoljna so far? Ja. A ti kako ni všeč? Ne. Okej, okay, mislim, ja, boš ostala parirati počasi. Dame in gospodje, pejmo končno na našo prvo lokacijo. Drugač dve zanimivosti, a ne? Prvič, gor vam pajkice, črne pajkice, sem si rekel, da me ne bo noge zemljal, kot me je na Dunaju, ker pač Varšava je ful hladna, zdaj mislim, da je minus 3 in na srednjih dneh bo tudi minus 5, 6 še zdan, čez noč pa tudi do minus 15. Pa ja, imam šal, zdaj pa da pokažemo Škarin, da pokažemo, a se je ona dobro oblekla. Ne, ni se. Pač, o moj bog, imaš ti noge v zun? Pa to so najlonke, najlonke imam. O moj bog! V glavnem, dobrodošli v Varšavo, glavno in največje mesto na Poljskem. Varšava ima približno 1,765 milijona prebivalcev. Znana je po marsičem, med drugim tudi po tem, da se imenuje Phoenix City. Vse veste un frazem, dvigniti se kot Phoenix iz pepela. No, to je Varšava. Zakaj? Ker skozi zgodovino je bila Varšava večkrat porušena in na novo zgrajena. Nazadnje, če se ne motam, med drugo svetovno vojno. Tako da ja, pojdimo si jo pogledati.
v glavnem, kje se zdaj nahajamo? Nahajamo se v Kraljevem gradu oziroma The Royal Palace Warsaw. Tale grad je bil zgrajen leta 1619, vmes pa je bil parkrat porušen, nazadnje je bil kar uničen med drugo svetovno vojno, so se pa istočasno delavci gradu in konzervatoriji borili, da se umetniške zbirke rešijo. Torej, proba so rešiti čim več stvari, ki jih grad ponuja in jim je tudi uspelo. Na to pa je bila leta 1971 sprejeta odločitev, da se grad obnovi. In evo, danes je obnovljen, prečudovit, in ja, se ga splača pogledati, ker na odzuni ne zdvija tako veličast, kot razgleda noter. Notri je res nor lep. To sem kar povedal, a ne? V glavnem kratka recenzija tega Royal Palace-a. Dala so pa bližno 23 evrov za dve osebi. Se ti zdel vredno? Fair. Kaj pun kafe, dala so 13 evrov za Coca-Cola Zero, hot chocolate, pun tvoj kapučino? Okay. Okay. Ampak kaj drugač, Palace oziroma Kraljeva palača, zelo underrated, vabeni k ugledu. Edin en problem, noben ne zna angliško. Karin, tvoje mnenje o tem, da ljudje na turistični točki ne znajo angliško? Če pač ne moreš, poljščina je pač isto random jezik, kot slovenščina. Ne moreš pričakati, da bo folk znal poljsko govoriti, pač vtf. In bolj rečeš angliščina že tako fucking štirkrat, si tako ingliš in ti je ona razlaga o poljščini stvari, kar bom pač magično razumela poljsko vmes, tako... Karin je zelo zmotil to, da na turistični točki ne znajo angliško, ne? A pa če, ja, če to je res, ne, ne motnajo, če ne znajo angliških, ne vem, v lokalu, ali pa ne vem, v trgovini, razumivo. Da pa na turistični točki, kjer je ogromno turistov, ne znaš angliško. Bad. Je suis de celle qui se donne, je ne sais pas pourquoi. Pas de celle qu'on emprisonne avec une bague au doigt. Prej tega nisem omenil, ko sem pozabil, ampak mi se že nahajamo v Old Town Varšava oziroma staro mesto Varšave. Je zgodovinsko središče mesta in najstarejši del mesta zgrajen že v 13. stoletju.
Tudi ta del mesta je bil kar močno porušen med drugo svetovno vojno, ampak so ga tudi zelo konkretno obnovili. Tako da ja, tukaj imamo marsikaj od mene do Karin, do drsališča, kjer se s Karin sigurno ne bo preizkusila, ker ne znava drzati in se bova ubila. Predvsem pa zelo raznolike zgradbe, veliko bogatih restauracij oziroma lepih restauracij z bogatim privzdihom. Pa golobi. Ej, skula, skepca. Da gre nekaj pojesti. Torej, Karin, kaj se odih kar kupla? David je lihkar kupil novo plišasto igračko. Koliko jih že imaš? Zelo velika, ne? Drugače, a veste, kaj mi je všeč? Ker ne nabijajo cene. Zato ne sem dal, mislim, da 20 evrov, pa je pač res ogromno, je. Tako da tole bo odličen nov poštar za Karin. Link there? Yes, please. It's beautiful. Yes. Can you tell me the exact location of this place? Maybe you know address or something? This is, yes, my English is not good. Na tej točki tukaj pri gradu en starejši gospod prodaja slike. Od sebe in od njegovega kolega Robert Matejko, če se ne motam. V glavnem, za 90 evrov sem vzel eno tako res ogromno sliko. Meni se je zdel kar vredna kupčija, še zbil sem oceno za 5 evrov, ker sem tipičen Slovenc. Karin, tvoj opinion? Kaj? A si ti zdela moja kupčija dobra? Ja. Ok, cool. Greva prvo nazaj do hotela, da tole pospravlja. Pa pa naprej na nove lokacije. Karin, se kaj veseliš? Pa če sem rekel Karin, da se mi dobro obleče za Varšavo, ker bo hladno. Rekaj, da je kao na sebe, pogledajte v obraz. Ja, oh fuck, pač. Ne mora me. Lihkar je ena starejša gospa pogledala Karin, se ustavila in rekla, nimaš čapke, nimaš čapke. In jaz ko njo gledam in pač nakratko hotla je pojasniti Karin, da nima kape in da je to ful narobe. Kdo bi si mislil, kaj ti pa David govori? Else we've got it all. I even so high. A greva še mi dva? Ne? Prej sem pozabil moment, ampak tole tukaj za mano je pa Sigismundov steber. Je najstarejši in najslavnejši posvetni spomenik v Varšavi. Visok je kar 22 metrov, nahaja pa se tukaj v Old Town Varšava, tako izraven kraljeve palače oziroma The Royal Palace, kar smo si jo malo prej pogledali. Color me in bright light. Taste the night upon my lips. Sweetness like a rainbow's kiss. Happiness is life. No need for money or sugar. You're my honey. Such a joy ride. You take me to the highest height. Let's stay here, I think we might shimmer me in gold. We're all each other needs for us, my love, to grow old. Evo, tako moja punca kuhala. Brez skrbi, tudi jaz sem naučil kuhat. Skupaj sva v tem. Je že imela un pogled. Kakšen patriarhat je to? David cancel za seksizem. Še eno tako mišljam. Uliko ne veste, jaz sem zelo za to demokracijo. Jaz bom sam kuhu liku prav in tako naprej. Ona je bonus. Primer, jaz delam, ona to dela. Ona dela, jaz to delam. Če razumete. Okej. Okay. Naverjameš mi, a ne? Sej ti. Logično. Uliko ne veste, jaz že doma vse perem pa likam. Guns.
Torej, kaj delamo zdaj? Zdaj si s Karin ogledujeva muzej Domkov, torej muzej lutk, iger in igrač, ki je na dveh lokacijah. Eksponati od teh dveh muzejev, ne, oziroma tega enega muzeja, pa prihajajo iz celega sveta. Najstarejši so stari tudi 200 let, tako da gremo na drugo lokacijo. V glavnem, to je vhod. Jaz delam prekršek. Torej, kaj je tole za mano? Tole je spomenik Varšavski vstaji, prikazuje pa polske partizane, ki so se leta 1944 borili proti Hitlerjevim nacionalističnim okupatorjem. Tukaj lahko celo vidimo, kako se nekateri člani skupine spuščajo dol proti kanalizaciji, prizor, ki spominja na evakuacijo starega mesta. Kako se pa ta celoten spomenik za mano imenuje? Gre se za Warsaw Uprising Monument. To je to? Zdaj pa nemo naprej proti enemu muzeju. Ok, sprememba plana. Museum of Modern Art, ko si ga hotla pogledati, je začasno zaprt. Nimam pojma zakaj, tako da ja. V glavnem, to sva kompenzirala s tem, da gremo zdaj v KFC. Karina, se kaj veseliš? Strebno. Gremo v KFC. Blue skies all the way. We laugh, we joke, we sing. What a beautiful day, not a cloud in our sight. It's such an adventure. V glavnem, prišla sva do hotela in sva se odločila, da bova na tej točki zaključila nekak prvi dan v Varšavi, ker kao včeraj bil dan nula. In ja, to je to, lahko noč in se vidimo jutri, ko se začne dan dve. Dobro jutro, dobro dan. Ne bom sploh kompliciral, gremo kar na pot, tako da, evo. In evo, že prva zanimivost, imamo danes nekaj novega receptorja, ki tudi ne zna angliško. Karin? Če pač to ne dela tako, kako karkol, pač vedno rabaš angliščino, že zato, da uporabljaš telefon, rabaš angliščino, zato, da googlaš, kateri rabaš angliščino. Ne razumem, to je tako najbolj neumna odločitev, ki jo lahko narediš v življenju, da svojega otroka ne naučiš angliščine. Kaj? Tale gospod je bil drugače zelo prijazen, ampak je bilo ful smešen, ker je vsako stvar, ki je rekel, je šel na Google Translate, pa prevedel iz polščine v angleščino, pravno tako pokazal. Ja. Predstavlja si, da ne znaš angleško, pa pač tako, kar sem včeraj rekla, ker polščina je dost isto random jezik, kar sem rekla, zakaj si tako in my face? Pač, to sem ne dela, tako jaz si ne predstavljam, kako preživi sloh brez angliščine, če dobesedno za vse uporabljaš angliščino. Gremo dalje. To pa so nizki stropi. Kakor sem rekel, to pa so nizki stropi. Drugače, koga zanima, kje smo zdaj, temu se reče observation deck. Berem se zato, ker je tukaj ful močan, hladen veter, obarajo ful zeme. V glavnem 5 evrov na osebo, a se splača? Ja, se splača, lep pogled, lepe Instagram fotke, kakšen video. Je pa kar zahodno, pa kakor ste videli nizak strop, tako če ste visoki, pa se svojo glavo, čujte jo. Karin, gremo nazaj dol? Ja. Okej. Oh.
Žal nimajo belih Red Bullov, tako da Karin bo tole spila zdaj le. A bi reš kaj drugega pila? Ne. Prosecco? Ne. Sauvignon Blanc? Nimamo prezgodino. Čist kot zanimivo, preden gremo v muzej, policija v Varšavi je povsod. Ne vem zakaj, ampak ja, povsod so zelo čekirajo, da vse štima. Karin, tvoje mnenje, zakaj toliko čekirajo? Ne vem. Okej, gremo v muzej. Torej, kaj je ta muzej za nama, v katerega bova zdaj šla? Tole je Polin Museum of the History of Polish Jews. Na kratko, gre se za zgodovinski muzej, ki prikazuje 1000 let življenja Judov na Polskem. To je to, pojmo si ga pogledati. Drugač, kakor ste opazili po hodu, a ne, mogel sem izdaleč posneti, ker od blizu mi ne bi dovolili, zelo imajo strikten ta security oziroma varnost. Zelo preverijo, kaj vse imaš s sabo. Veliko bolj kakor v ostalih muzejih.
Ok, muzej smo si ogledali. Karta je bila 11 evrov na osebo. Karin, si ti zdel vredno? Ja. Kakšen ti bi muzej? V redu. Priporočava? Ja, če hočeš zelo podrobno zvedeti vse. Ja, zelo imajo vse podrobno, tako da ja, meni je bil zelo cool muzej, priporočam. Zdaj pa gremo naprej na naslednjo lokacijo. Če pa nam pogledati. Prej sem pozabil omeniti, kaj sploh je tole. Tole je The Monument of the Ghetto Heroes. Spomenik spominja na judovske upornike iz varšavskega geta, ki je trajal od 19. aprila 1943 do 16. maja 1943. Kot lahko vidimo, ima spomenik obliko trapeza, visok pa je približno 11 metrov. Med jesenjo 1940 in poletjem 1943 je bil v Varšavi, torej v prestolnici Polske, največji geto v okupirani Evropi. Temu se reče Umschlagplatz Monument, v spomin s preko 100 tisoč judom, ki so bili med drugo svetovno vojno deportirani iz Umschlagplatza v taborišče smrti Treblinka, kjer so bili tudi umorjeni. A slišiš? Brača Hrvati! V glavnem, kam zdaj hodva? Hodva v The National Museum in Varšav, oziroma Varšavski narodni muzej. Ful se je hodil v tem času, ko sva bila v Burger Kingu. Svinsko mrzlo je, ampak ja, bova že preživela. Karin, si v redu? Ja. Moja gužva, ne? Kje smo nekost? Spet so prišli eni boomeri do naje dveh in so rekli, tukaj ni snemanja, tukaj ni fotk. Pa pa sosedno sobo, pa nobeni težil, tako da odvisno od sobe očitno. Thank you.
ok, čisto kratko o Narodnem muzeju kleva Varšavi, ne? Prvotno ustanovljen leta 1862, dan danes pa njegova zbirka obsega približno 830 tisoč umetniških del polskih in tujih umetnikov. Nagradno vprašanje za Karim. Kam gremo zdaj? Tako je, dame in gospodje, gremo v nov muzej, Melk Museum. Ja, to je nagradno vprašanje za me, če sem jaz pisala pravi. Sam pejmo. Color me in bright light. Taste the night upon my lips. Sweetness like a rainbow's kiss. Happiness is life. Za Melk Museum iskreno nič pametnega zapovedati, razen to, da je velik pečka 600 kvadratnih metrov, čaka vas nora pustolovščina in multimedija, odlično je za snemanje kakšnih futurističnih TikTokov ali vlogov, ampak ja, nasploh pa to je to. Čisto zanimivost, najdražji muzej do zdaj. Ni vredno to. A ja, pozabil sem ceno moment, skoraj 30 evrov dve osebi, torej približno 15 evrov na osebo. Tako da ja. Meni se ni zdelo vredno. Karim? Ne, ampak je pa cool. Je pa cool, to je pa res. Če si TikToker, pej. Jaz nisem. Hop, hop, hop. Hop, hopa. Ok, hotla svojičeva vodka muzej. Mislim, da se tako reče, nisem siguran. Ampak je treba karte kupiti vnaprej. Mi dva pa nisva. Tako da, zdaj greva prvo do hotela. Malo razmislena, kaj bi lahko še kaj danes počela. Pa dalje. Ej, Karin, a te tudi kaj drsi? V glavnem, ker je pozna ura, gre pa samo še spat, tako da lahko noč in se vidimo jutro zjutri. Dobro jutro, da bom sploh kompliciral, začnimo dan 4, a 4? Ne vem. Pač začnimo dan. A ne 3. Ne vem! Čez to ulico smo šli že večkrat v zadnji nekaj dneh in ena stvar sem pozabil omeniti. Tale ulica je dejansko ena izmed najbolj znanih in prestižnih ulic v Varšavi. Reče se ji Krakovske priježmestje, upam, da sem pravilno izgovoril, ampak sem to spodil v timestamp, kako se točno reče, da ne bo kdo rekel, David, ti pa ne znaš polščine. Ampak lej, trudam se, tako da ja. Kako sem rekel, ena izmed najbolj prestižnih lepih ulic na Polskem, v Varšavi, obdana za čudovitimi zgradbami,
Zraven je pa še predsedniška palača, ki si jo pa zdaj pogledat. In the rain, here I am, left alone with your secrets and lies. These are the words that I've been told, but now the fiction unfolds. Kot že omenjeno, tole za mano je The Presidential Palace oziroma predsedniška palača Polske. Tukaj je kdo? Predsednik Polske. V glavnem, prvotno zgrajena v 40-ih letih v 16. stoletju, na začetku 19. stoletja pa je bila obnovljena oziroma preurejena v klasicističnem slogu in takšno obliko je ohranila vse do danes. These are the words that I've been told, but now the fiction unfolds. Tole za mano je pa The Tomb of the Unknown Soldier, spomenik je posvečen vsem, ko so padli v bojih za Polsko med leti 1972 in 1963. In kot lahko vidimo, sta tukaj dva vojaka, ki sta po mojem mnenju tudi cel dan in čuvati tale spomenik. Da vso spoštovanje nima dema, ker recimo jaz osebno tega ne mogu delati cel dan. En manjši popravek. Zdaj sem pogledal na Google in sem ugotovil, ko pravi Google, da se teli vojaki zamenjajo na vsako polno uro 365 dni v letu. Torej ja, skozi so neki vojaki tukaj. Karin, a se reče vojaki ali straža? Ne vem. Napiš to komentar, če sem se zafrknul, se vrečujem, ni bilo namerno. Takoj zraven The Tomb of the Unknown Soldier je pa Saxon Garden oziroma park Saski. Odprt leta 1727, kar ga naredi za enega izmed najstarejših javnih parkov na svetu, prvotno zasnovan v francoskem slogu, v 19. stoletju pa so francoski slog spremenili v angleško estetiko. Dajmo si ga pogledati. Lih, kar sem se spomnil, da sva tukaj s Karin že včeraj ali predvčerajšnjo hodila. Karin? Ja. Sva, ne? Ja. A ja, če koliko zanima, zakaj sva tako oblečena. A zdaj le, mislim, da minus 5, pa še 30 km veter na uro je. Zelo neidealne razmere, ampak načeloma je vreme tukaj boljšo, kaj bo na Dunaju. Je res. Je res, čeprav miram. Za mano je Warsaw Uprising Museum oziroma Muzej Varšavske ustaje. Odprt je bil ob 60. obletnici začetka spopadov v Varšavi. Muzej je poklon vsem tistim, ki so se borili in umrli za neodvisnost Polske in za njeno svobodno prestolnico. Zelo pocen karte, približno 5 evrov pa polna oseba, tako da zdaj si pa pejmo pogledati muzej. Let love take over, move a little closer, no there ain't nothing better when you let love be the reason for your dreams. We won't see no kings or queens bringing this world any peace unless they let love. That same guy standing by waiting for something, like he's out hunting for some trouble to get into, to get his name into the news.
unless they let love. Would you like some sugar? Okay then, I will take it for myself. Drugače, koga zanima kaj se dogaja, ta lokal je znotraj tega muzeja, tako da jaz sem si vzel vroč čokolado, Karin in kapučino, pa dva velika debela mafina. Ko mi čakam. I was thinking about the last time that I saw you with your head in the clouds, stepping over rainbows, playing pinball with the stars. I've been thinking about the first time when we fell together head over heels. We thought it'd be forever, guess it wasn't meant to be. Now I can't believe it's all. Ok, ta muzej smo si pogledali. Zdaj pa je čas za nov muzej in sicer Interactive Museum of Pinball. Karin je rekla, da jim pa je ta muzej zelo všeč. Ni povedala zakaj, tako da, pojmo si ga pogledati. Pinball Station je prvi interaktivni muzej pinbala v Varšavi, ustanovljen junija 2016 iz strani dveh ljubiteljev in zbirateljev teh zadev. Ko so začeli, so imeli okoli 30 fliparjev, danes pa imajo že preko 150 iger pinbala in arkadnih iger, tako da pojmo si pogledati. Tole bo kar zabavno, zdaj pa Karin, jaz predlagam, da gremo nekaj pojest. Kaj praviš na Burger King? Kaj drugega? Bo kar Burger King. Karin, samo eno vprašanje drugače, zakaj hoda po cesti? Ne. To si ti kriva. Zakaj? Ne vem, ti mi usmerjaš. Ne. Ja me?
Jame, kako si ročkana. Drgač pa ene slabe novice. A veste, vodka muzej. Vodka muzej si žal ne bova pogledala. Zakaj ne? Zadnja tura, ki ima na voljo za turiste oziroma za goste danes, je čez eno uro. Ker je ta muzej na drugi strani mesta, mi dva ne morava to hitro priti tja. Po drugo, sama si ne morava oziroma ne smeva ogledati muzeja, samo preko teh tur si lahko ogledaš muzej. In tretja stvar, jutri, ponedeljek, še imamo ful veliko časa za raziskovanje, je pa muzej zapar. V torek pred vožnjo 11 urno nazaj, pa ne vem, koliko je bih pamet ogledati pa preizkušati fotko, kaj ti misliš, Karin? Nija ne. Oda, žal noč ne bo, pejmo zdaj v burgerke. Krakovi še pri zvijezi. Ni tako, ne? Ker sva oba otrujena, sva se odločila iti spat. Tako da lahko noč in se vidimo jutri. Dobro jutro in dobro dan. Karin si že tušila, jaz delam en kratek trening, vse veste. Jim Beam, koda David 5, če si boste karkol kupali. Velja na tem blagovne znamke, tako da ja, kupite si kaj. Jaz grem pa za naprej cepat sklece, trebušnjake in počepe. Lihkar sem se nekaj spomnil. A sem jaz vam sploh pokazal uno sliko, ko sem jo kupil zanč? No, nisem siguran, tako da vam bom zdaj pokazal. Evo, takole zgleda. Zimska slika Varšave. Za tole sem do 90 evrov, tako da ja. Meni se zdi kar vredno, kar je kar veliko, lahko vidite, evo, takole. Tako da ja, kar velika slika. Avtor slike je pa Robert Matejko. Mislim, da si lahko njegova dela celo pogledate na Google. Drugače pa prijem greva s Karin na pot, pač ona se še zmeri, da. Vam pokažem še eno stvar. Zadnjice imel sestanek na VBO, a ne? In so mi dali veliko njihovih ščet na probo. Tako da ja, kar dobre ščetke moram reči, sem kar zadovoljen. Ampak koliko jih je veliko, ne to? Drugač, na VBO so mi povedal, da se ščetka menja enkrat na 2 meseca. Jaz tega nisem vedel. Jaz sem bil siguran, da se menja enkrat na let. Tako da, no, unika ne veste, menja se enkrat 2 meseca. Prav zaspal bi, ker čakam Karin. Dame in gospodje, Karin je končno zrihtana. Pa pojdimo. Na. Ok, dame in gospodje, katera reka je pa tole? Drava? Ponava? Ne, reka Vistula. 9. najdaljša reka v Evropi in najdaljša reka na Polskem, dolga kar 1047 km. Zakaj se deram? Ker sem tik ob cesti, pa tukaj je tudi močan veter, tako da ja. Je pa zdaj kar močen tok, a ne? Ja, kar močen tok, ja vam pokažem. Močen tok! Kot ste že opazili iz napisa, greva zdaj s Karin v Varšavski živalski vrt. Varšavski živalski vrt ima več kot 12.000 živali, ki predstavljajo približno 500 različnih vrst. Od teh 500 vrst jih je pa približno 50 vključenih v Evropski program za ogrožene vrste oziroma kartica EEP. Pejmo si kaj zdaj pogledati. Ista fora kakor v Pragi. Kdo gre živalski vrt na snežen dan poleg takdo? No, ben, razen mi dva. Drugač pa karti so ful pocen. Dala sva 10 evrov pa pol za dve karti skupaj, torej 5 evrov pa pol približno na eno karto. Pocen? Ja. Gremo si zdaj pogledat živalski vrt.
sam živalmi, kjer ni. Slabo novica je to, da so veliko živali dal nekam na topo oziroma nekam spravili, če lahko temu rečemo. Zato jih zelo veliko sploh nikjer ni. Vse je to ful prazno, mrtvo. Ampak lej, smo pa zelo dober postel ptice. Žalosten. Ok, živalski vrt smo si pogledali. Zdaj pa, a se spomnite nekaj dni nazaj v vlogu, ko ste čez noč videli v centru Varšava eno tako ogromno vijočno zgradbo, oziroma čez noč je bila vijočna? Se ne spomnite? Tudi če se ne, ima veze, zdaj gremo tja. Reče pa se, Palace of Culture and Science. Tako da ja, gremo. Palace of Culture and Science je za 44 nastropi najvišja zgradba na Poljskem. Skupna višina celotne zgradbe je kar 237 metrov. Oni pravijo, da so bila najbolj popularna turistična destinacija na Poljskem. Zdaj, a je to res, ne? Ne vem. Vem pa tole. Na 30. nastropju, torej na višini 114 metrov, imajo razgledno teraso, kamor greva s Karin zdele. In Karin, ki se boji višine, je rekla, da bo mi čaka. Thinking about the last time that I saw you with your head in the clouds, stepping over rainbows, playing pinball with the stars. I've been thinking about the first time when we fell together head over heels. We thought it'd be forever, guess it wasn't meant to be. Now I can't believe. Prememba plana, greva prvo pogledat še par lokacij, dokler imava še čas, dokler je še dan, pol pa bova šla jest. Ne vem, če sem vam že govoril, ne, ampak kakšne avte imajo pa tle v Varšavi. Ogromno Mercedesov, novih BMW-ov, Mercedes terencov, Tesla, BMW, ne vem kjeri. Olej, še Mercedes, če smo. Pač povsod so. Karin, a kupva enega? Ne biti toliko iskrena. V glavnem, kje se zdaj nahajamo? Nahajamo se v kraljevem vrtu Wajenki. Upam, da sem prijelo zgoru, sem do spodjeva timestamp. V glavnem, gre se za 76 hektarski vrt, ki je dejansko narejen iz treh glavnih vrtov. Vsak izmed teh treh vrtov je pa nastal v svojem času oziroma v svojih letih in v svojem slogu. Tako da ja, zdaj se pa vada sprašujete, kaj pa je tole? Pric malo, ki jim pokazam. Tole, dame in gospodje, je pa spomenik izjemno znanemu polskemu skladatelju Frideriku Chopinu. Karin me je natančno pozorila, da ne bom rekel Chopin, ampak Chopin. V glavnem je najbolj znana polska skulptura na svetu. Seveda, gospod Friderik ni bil samo izjemno znan, ampak je bil tudi sam po sebi izjemen skladatelj. Tale spomenik je pa bil postavljen še leta 1926,
torej pred koliko stoletij, po ponovni osamosvojitvi Poljske. A ja, mogoče bi še nekaj povedal. Še ena stvar, ki moram povedati. Tele vrtove se ful splača obiskati poleti, ne po zimi. Zdaj po zimi se bolj slabo vse skapit, ampak če pridete sem poleti, zna biti nora. Jaz po Karin še od tega ne bom doživela, ker poleti bova... Kje bova Karin? Ne. Rim? Mogoče. Madrid? Mogoče. Tajska ne, ne? Nekje bova. Š! Moram pa ob tej priliki pohvaliti tele superge, New Balance 550. Sem jih kupil na mesto tistih Rosa Jordank in jih imam za vse. Zdaj v Varšavi jih imam vsak dan gor, v snegu, kot lahko vidite, v dežju posod in ja no, vodoodporne kar dober, dobro v njih hoditi. Edin malo so trde prva dva dneva, no, da se noga njih navadi, torej če imate široko nogo, zna biti majhna komplikacija na začetku. Drugače pa super. Karin, kaj ti praviš, kaj imaš vodike na nogi? Oh, a so tu nekaj sem ti jaz kupil? Yeah. Ok, iskrena ocena. A te ful zebe v njih zdale? Ne tok. Ampak te? Malo. Te pa pohitet. Te pa pohitet. Ding dong, ding dong, ding dong. Ej, a mogoče veš, kje je Slovenija? Ne, ne, se si mi zdel. A mogoče ti veš, kje je Slovenija? Ne, ne Hrvaška, Slovenija. Tole za mano pa se imenuje The Palace on the Isle. Z začetki te baročne palače segajo nekje v konec 17. stoletja. Na kratko, gre se za neke vrste unikatno kombinacijo baročnega vrtnega paviljona z notranjim kopališčem. Kaj pa lokacija same palače? V teh treh vrtovih, kjer smo sedaj, kjer je tudi malo prej spomenik Friderika Chopina. Bore, res. Down here. Jaz ne vem zad, ampak meni to vreme ful ni všeč. Ok. Glavno prošla so do hotela, jutro zjutri je vela zdaj na potu v Ljubljano, ne? Ampak prej greva, valjda treba še kakšne TikToke posneti, tako da. Jaz sem že ready, Karin, si ready? Što? Preveč, kaj praviš na moj stil? Wow. A ne? A bi kaj imela s takim gasirjem? Koliko je vesela? A greva še mi dva? Ne. Zakaj ne? Zato. A kaj ni najin avto? Ja. Ok, fair. Iskreno te nočne vožnje, poleg slime na TikToku, prav pašejo, če odštejem te lupi. Evo, snemanje se uspešno zaključila, zdaj pa je počasi spat, ker čez ene 5 ur 4 ure se mora že zbuditi, ker greva na pot nazaj proti Ljubljani. Mogoče bi ob tej prilike rekel samo še eno stvar. Najverjetneje ste opazili, da pri Palace of Culture and Science nisva veliko posnela razen ta observation deck na terasi, ne, na tej razgledni terasi. Čeprav je Google rekel, da je danes odprt, je bila to laž. Teater, muzej in vse ostalo, kar ta palace ponuja, je bilo zaprto. Torej, ta open na Googlu v bistvu pomeni, da je samo observation deck odprt. Vse ostalo podelke je zaprt. Nasploh sem imela tam kar slab experience oziroma izkušnjo, ker tudi noben ni znal anglišk. Meni res ni jasno, kako noben ne zna anglišk na destinaciji, ki velja po njihovo za najbolj znano turistično destinacijo v Varšavi, tako da ja. To sem bila kar razočarana. Ampak lej, tako pač je, žal si tega nismo uspeli ugledati. Upam, da si boste vi, če boste šli v Varšavo. Zdaj pa res lahko noč in se vidimo zjutri. Dobro jutro, dame in gospodje. Čas je za... pot nazaj proti Ljubljani. V glavnem, jaz pa Karin jeva nazaj danes v torek, ne? Zakaj to razlagam tako posebej?
Minus 5 čez dan. Minus 5 čez dan, čez noč je bilo pa minus 15 do 16, tako da vse je zmrzeno. Tako da tale pot, ki je mogla trajati 10 ur popol nazaj, se zna zavleč v 14 ur. Karin, se kaj veseliš? Ekstremno. Pejmo. Kratka pauza na, ne vem, Orlen, karkol, v glavnem, kaj smo si vzeli? David si je vzel Pepsi Max. Ok. Jaz imam Red Bull. Ok, še kaj? Zvest. To je to, gremo dalje? Ok. Torej, Karin, kje se zdaj nahajamo? Zakaj je malo super? Ohohoho, ok. Nagazi to pač pes. Nice. Drgač pa, sam povedam, ne trafne, ker še dober TikTok projekt, dobre Instagram vidice, ker še ga ambasadorja. Lej, sam povedam, ne, je bilo jaz, ki ima se dobejno, ker je bilo rad, kaj ti znači. A se jaz primeram za mol ambasadorja. Glavnom en kratek update, prometa nesreča, žal, tele pri Brno to na Češkem. S Karin gremo zelo Brno, malo v Easy si ga vzeti en sprehod, malo Burger King, Karin rekel, da si čaka Burger King, je tako, je tako? Ne. Jaz isto takrat? Mogoče bo šla še kaj v šopi kupati, a rabba kaj? Ne. Ok, očite nekaj rabba. Ne, takrat še ne bom videl, pač v Easy, ne modi se nam. V Ljubljani bo najverjetneje še na full pa 8 začeral po 8, tako da ja. A bi spala dobro spome, drgač? Lahko. O, kaj vesela! Cute. Situacija je sledeča. Novejši dizli imajo to foro, kao proti onesneževanju, tale AdBlue, a ne? In, če ga jaz pa Karini zdaj ne bi uredila v roku 44 km, nama dejansko crpne avto in nama noče več zagrati avto, tako da. Klele, AdBlue so imela ful sečo, ko so lih pa mrnuto na Češkem. Karin, tvoje mnenje? Ok, greva zrihta zdaj, takoj. Ko si že ugasne avto? A, se res, kaj je funkcija, se hecam, hecam se. Gre? A, gre. V glavnem nekako sva pristala v shopping centru, kaj leva Brnotu. Čisto čajna, po nesreči je namerila. Zdaj ne bo šla pojes nekaj v Pizza Hut na mesto Burger Kinga. Pa mogoče si kaj kupva, tako da, Karin, priti gleda. Torej, Karin, kaj si David kupil ličar? A ti jo šeš, to je opca? Ja. Super, zdaj bomo nekaj pojesti. Dobar tek. Kaj pa je Karin lihkar dobila? Ne povej, no? Čokoladice. You let love be the reason for your dreams. We won't see no kings or queens bringing this world any peace unless they let love. There's that same guy standing by, waiting for something, like he's out hunting for some trouble to get into. Evo, da gledalci vidijo, koliko je avto svinski od Poljske. Pač poljska avtocesta je bila totalno mazana in tako zdaj izgleda avto, torej. Karin, kdo ga bo spucil, jaz ali ti ali kdo drug? Jaz ne. Pa gre kar domov zdrapit. Evo, če koga zanima, kako izgleda ono jopce, ki sem si jo kupil v Brno. Evo, tako da izgleda. Karin, iskreno, pač, a sem lep, a mi paše, a mi ne, povej. Lep si. A sem cute? In to je to za danes. Upam, da ste uživali ob pogledu tega vloga.
Upam, da ste lajkali video, se naroči na kanal, če se še niste, se veste vsako soboto ob 11. nov video. Komentirali kaj lepega. Varšava je bila meni osebno boljša kot Dunaj, jaz bi odol na prvo ali drugo mesto takoj za Budimpešto. Tvoje mnenje? Jaz se strinjam. Tako da vsi, ki ste rekli, da Varšava, da se ne splača pogledati, da je Krakov ful boljši, zamujate. Varšava ima res ogromno za ponuditi. Drugač pa naslednjič greva v Bratislavo, tako da naslednji vlog lahko pričakujete iz Bratislave. Potem pa še ne vem, če želite, lahko napišite spodaj v komentar vaš predlog za naprej. Razmišljava o Berlinu, ampak ko sva gledala cene za marec, ko bi šla marca, so kar drage, ne? Je kar drago. Tako da iščava kakšno drugo večje mesto v Evropi, ne? Ker morate vedeti, mi dva iščava samo in zgolj glavna mesta v posameznih državah po Evropi, ne? Tako da, čeprav tudi Balkan je opcija, ali je pa Beograd? Zagreb, a to so že bila Sarajevo. V glavnem, to je to. Lepo se mejte, se vidimo prihodnji teden v soboto ob 11. ko bo na vrsti nov intervju. Patricija Pankrešič, kjepca.